Kot pravi Franci Rifelj, je razlogov za zamudo projekta več. Vere so malo pri samem zemljiščih. Potem vodovod je smo imeli zasebni, je kar funkcioniral in je prišlo do tega, da je odnehal vodovod, tako da zdaj se bo pospešil. Naša vrtina je bila na 357 metrov, na 250 metrov pumpa, tako da nismo dobili pumpe ven, tako da nismo mogli na novo to obnoviti. Zato se veselijo skorajšnjega začetka del ob vznožju Trške gore. Torej gre za pomembno naložbo, s katero zagotavljamo vodooskrbo Ždinje vasi, pa delno tudi gospodarske cone Brezovica. Vemo, da je tukaj bil samostojen vodovod, ki se pa je z slabitvijo vodnega vera izkazal za problem v zadnjih letih. Tukaj smo mogli dovažati vodo že celotno lansko poletje. V Ždini vasi je ta hip 136 stanovanjskih hiš, pravi Rifelj, ki jih bodo povezali s širšim vodovodnim omrežjem. Pa ta del vznožja Trške gore, zahodni, je kar tudi precej velik, je tudi že njih 50 ali več. Ne? Priseljujejo se vidno? Priseljujejo se. Naši kraj so pač zelo lepi za nasel, blizu mesta, blizu avtoceste. Povezava zelo dobra. S to skoraj pol milijonsko naložbo, ki jo bodo sicer krili iz občinskega proračuna, a zatem pridobili 300 tisoč od države, bodo vsekakor dvignili kakovost bivanja. V ta faza zajema izgradnjo vodovoda in vodohrana Brezovica, ter izgradnjo vodovoda in kanalizacije Ždinja vas, pa tudi uredi se dostopna cesta do vodohrana v Ždinje vasi. Mi smo tukaj omejeni z dvoletnim financiranjem. Prvo leto se mora narediti določen del, drugo leto pa preostanek in zaključek del naj bi bil do konca maja naslednje leto. Imamo v prihodnosti planirano tudi izgradnjo kanalizacije. Bosta se v tem delu Ždinje vasi gradili obe omrežji hkrati. Priklop kanalizacijskega omrežja pa bo izveden šele potem, ko bo tudi faza priključitve gospodarske cone Brezovice v Sevnem na novomeško omrežje. To pa je že druga faza. Težave, poudarja Macedonija, imajo le še s premoženjsko-pravnimi zadevami oziroma služnostmi.